No, lepo zdrav iz Portoroša, tukaj vidite hotele, Slovenija, pa Portoroš, hotel Kapinski. V resni strani pa je plaža v Portorožu, ki je sledeč po videnim in ogledanem. Popolno. No, tu je še eno telo, imenuje se Marko. In tu na desni strani so tako zvani lokali različno ponudbo. Res pa je, da brez kakšnega koli koncepta in strategije urejenosti. Tako je pač. No in mi se bomo zdajle s Portoroža vrnili proti Kopru in končali ta naš obisk najbolj eminentnega turističnega naselja. Ki ga morali najbolj, besedo najbolj zapisati v rekovanju. In se počasi dvigujemo proti izhodu in križišču, ki nas bo peljalo krožišča in sicer ali proti Sečolam ali pa proti Izoli in mi bomo seveda svoj smer ukazal smeri proti Izoli. Možda bi šli naravno, bi prišli v Piran, ali pa mi danes ne bomo govorili. Še smo v Portorožu. Zdaj smo že na glavni povezovalni cesti do osnovne povezovalne ceste med Sečovljami in Izolo predoro. Markovec in to. Smo že na avtocesti za Ljubljano, ali pa lahko se bijemo v mesto Koper. No, to je bil naš kratek utrinek iz Portoroža pozebej za vas v nedeljo pri 30 stopinjah Celzija, pri čemer smo vam prej pokazali tudi lepote Krnjevega kanala. In smo ga pred dvema letoma kazali kot sramotno urejenost in ekološko sramotno. No, mi se zdaj spuščamo proti Izoli. Natančno je najprej proti Strunjanu. Strunjansko zaliv je zelo zanimiv, namreč za njim se nahaja zanimiv klif, ki se imenuje Sol Mesečev zaliv, res nekaj posebnega in vredno gleda. Zato pa smo v obali lahko prišli do Izole, najprej do Simonovega zaliva in nato do samega središča mesta Izola.
to takšno je glavna pozvala cesta. S čovlami in Hrvati od nas pričakujejo, da naredimo hitro povezovalno cesto, da bi njihovi turisti čim prej prišli na njihovo obalo. Seveda, želijo to storiti. Ali pa želijo, da to storimo mi z svojim denarjem za njihove potrebe. No, ker smo že cesti povemo, da morate voziti res po predpisih. Namreč, cesti nikoli niste sami. Ni prav, da spoštujete vse predpise, ki so namenjeni vam, pa tudi ostalim udeležencem v prometu. Nedavno so naredili tale krožni promet in zdaj je tu pretok prometa bistveno hitrejši in boljši. No, to je znameniti drevored, ki nas popelje proti Izoli ali pa nasprotno iz Izola proti Strunjanu. Res nekaj posebnega in vredno ugleda. Imamo tukaj vozili 30 km v uro, ki je zahtevana in dovoljena hitrost. In se počasi da smo stopili v obšem Izola, namenili proti središču starega mestnega jedra Izole in končali naš prispevek za tiste, ki v tem trenutku niste na obali, ali ti si voda mišljali, da boste to storili v kratki. No, po prometu sodeč, v svetem trenutku ni nekaj posebne gneče. Je pa treba vedeti, da počez dobre 3 ure, tudi na tej cesti, ni neče bistveno večja kot je zdaj. No, mi bomo na tem krožnem prometu. Ker se nahaja kemp in te prebadere zveli proti Izoli. Tako končali naš prispevek. Isto trenutno, ko boste gledali Izolo v ospredju, no? Ki smo stopili v področje Izole. In tam v daljavi želite mesto Izola, ki se koplje v soncu, čeprav vremenari za obvoden. Radio 1 obvešča. Stacionarni radar. Čez 500 metrov. Tukaj smo da voziti 40 metrov, zato sem se želi tudi obvestilo. Mi se tega držimo. Lep in prijazen dan. Zaključimo s tem obvestilom, da na cesti nikoli niste sami. In seveda s pogledom na vdaljavi na mesto Izola. Naslednje in lep in prijazen dan vam želimo. Še ne
prispevek.